Non posso ma prima. Ho visto le scatole a stare nella guardia. Super, qua la sua. Se non c'è un bel pressione. Un bel pressione. Evo, devo si fermare a mettere, tipo da... Vedete, lo faccio poi dalla izjava. E come che tu chi sarà? Piace a me, piace a te. Piace. A ja to? Dobro, pa se pa ne zdaj izlupijo. Prosim, prejeti slovke naprej. Zdaj pa je pa še novinar, da bo vzgledal, kot da je z mano. Malo več sem, malo več sem. Lako še kdo od vaših slučnih mesta. Zdaj imamo tle mlade fante, ne? Evo, evo ga. Ne znam, ok. Super. Ko začnemo? Lako? Lep pozdrav vsem skupaj. Nekaj več kot teden dni je do volitev. Nekaj več kot teden dni do takrat, ko se bomo odločali, ali v Sloveniji želimo moderno evropsko socialno državo, ali se bomo spet obrnili nazaj. Zdaj, bom rekla, v teh dneh dosti hodim po Sloveniji in lahko vidim, na eni strani žalost, na drugi strani pa tudi bes v ljudeh, glede na to, kaj se dogaja. Glede na to, da v Sloveniji še vedno obstaja možnost, da bo pravnomočno obsojen politik in to ne zaradi česarkoli, ampak zaradi korupcije, na katero tudi vi mediji opozarjate in ste opozarjali praktično vsak dan. In nedopustno je, da bom za primer vzela včerajšnje soočenje na eni izmed televizij. Pravzaprav nihče od prisotnih politikov se jasno ne opredeli do tega, da je nedopustno, da pravnomočno obsojen in še enkrat pravnomočno obsojen zaradi korupcije politik lahko tekmuje in morebiti celo postane predsednik vlade.
Tudi profesor, ki predava tukaj svojim študentom o vladavini prava in so ga polna usta prav te vladavine prava, očitno ne zbere poguma in hrabrosti in se jasno opredeli proti temu. 13. julij bo zato zelo pomemben dan za našo državo, zelo pomemben zato, da takšni politiki, politiki, ki podpira pravnomočno obsojene politike, dokazano koruptivne, rečemo ne. In to je priložnost, da nadaljujemo po poti pravne, socialne, moderne, evropske države. Kako pa komentirate včerajšnje izjave škofa Glavana, ki je označil sodbo kot politično motiven proces? Jaz bi bila zelo vesela, če bi slišala kakšen komentar iz Vatikana na to temo. Novi papež, jaz mislim, da je zelo ostro postavil pravila v svoji lastni instituciji. Tudi dva ugledna predstavnika cerkve v Sloveniji sta se zaradi takšnih stvari morala umakniti in jaz sem prepričana, da v Vatikanu takšnih izjav ne podpirajo. Sploh so pa nedopustne. V Sloveniji veste, da ne bi bila politika oziroma država in cerkev ločena. In razlagati, da je greh, če voliš za nekoga, to, kar ti misliš, mislim, da je zelo nedopustno. Morda, gospa predsednica, tudi v luči tega, kar ste pravkar dejali, bi se morda tudi zaradi tega strinjali, da je vprašljiva legitimnost letošnjih volitev? Težko rečemo, da je vprašljiva legitimnost. Mi smo vložili zakon, kjer bi na nek način prepovedali pravnomočno obsojenim politikom zasest funkcije. Javni uslužbenec, če želi dobiti službo, mora prinesti dokazilo, da ni bil nikoli obsojen na več kot 6 mesecev kazni. Za ministre, za državne sekretarje in za predsednika vlade pa to ne velja. In ta zakon ni bil napisan samo za Janeza Janšo. Če bi Slovenija bila normalna, demokratična država, takšnih zakonov ne bi bilo, v Sloveniji ne bi bili potrebni. In lahko vam povem, da so tudi moji kolegi v Evropski uniji, ko sedim z njimi za mizo, nedolgo tega v Bruslju, zgroženi nad tem, da v Sloveniji lahko nekdo pelje volilno kampanjo iz zapora. To je nedopustno. Ste lahko konkretni, katero pravno osebo ste mislili, da ne opozori jasno in glasno, da pravnomočno obsojeni politik ne more? Kako mislite pravno osebo? Tukaj sem povedala, gospod Cerar je eden izmed njih, včeraj jih je bilo v studiu 6 in nihče ni jasno in glasno povedal, da je to, kar se v tem trenutku dogaja v Sloveniji, nedopustno. Za vodenje vlade in upravljanje države je treba imeti pogum in takrat, ko je treba reči bobu bob, je to treba tudi reči. Lahko še na vprašanje na temo privatizacije. Kako komentirate mnenje nekaterih pravnikov, ki pravijo, da je test sklep po začasni zamrznitvi pa tudi z ustavo banko in zavezujoč? Najprej želim še enkrat jasno povedati, da privatizacija se ne končuje. To je prva stvar in to sem včeraj jasno povedala. Zaradi zelo razgretega ozračja, zaradi politične borbe, zaradi volitev, se veliko govori o tem, kaj vse bodo politiki naredili. Polna usta so jih, kako se stvari, ki so zdaj na mizi, ne smejo privatizirati. Jaz sem povedala, če bo Alenka Bratušek še naprej vodila vlado, se bodo postopki peljali tako, kot so bili zastavljeni. Tisti, ki pa so jih danes polne obljube, kaj vse bodo naredili, bodo pa z tem sklepom vlade, ki nič ne končuje, ampak samo do nove vlade postopke oziroma končno odločitev ustavi, vsi postopki se pa peljajo naprej in nova vlada bo na tak način imela možnost in nova koalicija, da se odloči in uresniči to, kar zdaj gospodje obljubljajo. Oni pravijo, da je nezavezujoč. Po vrsti. Oni pravijo, da je nezavezujoč. Se strinjate z njimi? Sklep, da je nezavezujoč. Za slabo banko. Glejte, jaz mislim, da je moja dolžnost, tu ne gre za slabo banko. To prva stvar, gre za slovenski državni holding. Če slovenski državni holding tako misli, ima vse pravne možnosti, da tudi ta sklep izpodbija mojo dolžnost in jaz verjamem, da ne verjamem, vem, da ljudje to od mene pričakujejo, pa je, da zaščitim naše, vaše in skupno premoženje in dam možnost tistim, ki danes obljubljajo nekaj, da bodo potem tudi to uresničili.
bodo pa seveda za svoje odločitve, tudi po volitvah, morali prevzeti odgovornost. Včeraj je vaš kolega iz ministrskega zbora, gospod Židan, omenil, da je bil postopek privatizacije, oziroma da so bili privatizacijski postopki začasno prekinjeni med drugim zaradi nepravilnosti, ki so se pokazale pri prodaji aerodroma. Ste lahko bolj natančni? Gospod Židan je na vladi upozoril na to in jaz upam, da tako kot za vse ostale, če ima podatke in če ve, da gre za konkretne nepravilnosti, ve, kje je mesto, kjer se to pove. In če je samo pikica možnosti, da je to res, je absolutno takoj treba te stvari raziskati. Korupcijske, tajkunske zgodbe, kot je Mercator iz leta 2005, se ne smejo več ponoviti. In zato je takšni politiki iz preteklosti 13. julija treba reči ne. Kaj je povedal Židan na vladi? Pravite, da na vladi omenil. Kaj konkretno je povedal v zvezi z aerodromom? Da se v postopku aerodroma kažejo določene nepravilnosti. Ni povedal kakšne? Sicer, lejte, zdaj se vseh besed njegovih ne spomnim, tako da bi bilo nekorektno, da samo delček povem, bo minister Židan povedal naprej, ampak še enkrat, če je samo pikica možnosti, vedno sem zagovarjala, da mora biti prodaja transparentna, do zadnje pike, ki jo naredimo, moramo pa iskati strateške partnerje za primerno kupnino. To so tri stvari, ki jih zagovarjam in jih bom zagovarjala vedno. Jaz nisem tista, ki... Tako naj bi šlo, da naj bi bili strateški, morebitni strateški vlagatelji prikrajšani za sodelovanje v postopku oziroma da naj bi jim bili postavljeni in če to se pravi, če to drži, jaz takih indicov nimam, nihče mi ni povedal, jaz upam, da bo minister Židan postopil tako, kot mora in ne samo minister Židan, ampak vsi, ki karkoli vejo o tem, ne bojo to ponudniki, ne bojo to prodajalci, ne bojo to ljudje iz SDH-ja, ne bodo tudi popolnoma naključni ljudje, ki so slišali. Tudi anonimne ovadbe obstajajo in kriminalisti in NPU morajo preveriti. Gre za naše skupno premoženje in nedopustno je, da se dela z njim tako, kot se je delalo v preteklosti. Hvala. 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 Še eno vprašanje na državne ceste. Kaj ste se dobili z obema ministroma, kaj ste se dogovorili, kdaj bomo dobili denar oziroma kje boste vzeli za državne ceste? Danes jutraj so po včerajšnjem našem sestanku imeli še operativen sestanek na ministrstvu za finance in kot vem, ampak ne želim prejudicirati, mogoče boljš, da počakamo, so glede tega našli rešitev. In bo do dodatna sredstva in pogodbe podpisane. Dobro, morda... Samo boljš, da vprašate ministra Omrzela ali pa na ministrstvo za finance, ker me ni bilo zraven. Morda, če lahko tukaj kaj več poveste, da se je sestal tudi gospod minister Čufer in pa gospod Košal Rok, če je tukaj, kakšen je pravzaprav tega? Poglejte, naj zaradi aerodroma zamrznite privatizacije, naj nekateri ne bi oddajali ponud, kako to komentirate? Ja, boste povedali, kdo, jaz sem prepričana, da tist, ki ima resen namen in še enkrat ni ustavitve ali pa konca privatizacije, samo pogodba ne bo podpisana pod takrat, ko bomo imeli polno operativno vlado, ki bo, če tako misli in ne samo govori, ker v predvolilnem času imam občutek, da nekateri zelo veliko govorijo, ko pa pride čas za odločitve, jih pa malo zmanjka, bodo imeli možnost reči tudi ne. Če bodo želeli, ampak bodo zato morali sprejeti odločitve. Jaz sem sicer prepričana, da politika svojih odločitev iz dneva v dan ne sme in ne more spreminjati, ker je to slabo za državo. Zato sem včeraj velikokrat ponovila, pa ni bilo vse posod korektno povzeto, da se postopek privatizacije ne končuje. Ne končuje, ampak samo končna odločitev bo sprejeta takrat, ko bomo imeli vlado z polnimi pooblastili in koalicijo. To odločitvijo tudi finančni minister. Da je bilo vaše včerajšnje ravnanje v nasprotju z zakonom o SDH. Pa boste vprašali še kakega drugega pravnika, pa vam bo mogoče povedal drugače. Moja dolžnost je zaščititi premoženje državljanov in to je bilo edino vodilo, ki smo ga pri tem imeli. Upam, da tudi vsi ostali politiki, ki se zdaj potegujejo za mesto predsednika oziroma predsednice vlade, imajo najprej ljudi in državo na prvem mestu. Hvala. Predsednica, hvala. Да, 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 да
Pa naročilen so nepozabiče. Ja, bolje pa tudi. Nema, ne.